naokrog in mi smo spet tu, na drugem ajdovskem bumu. Letos se nam bo pridružilo 5 zborov, poleg 2 ajdovskih še zbori osnovnih šol Branik, Dobravlje in Šempas. V prvem delu koncerta se bo vsak zbor predstavil samostojno, v drugem pa vam bomo zapeli vsi skupaj, ko bodo zazvenele skladbe, ki jih bomo prepevali v več kot 5500 članskem zboru v torek 13. junija na zborovskem bumu v Mariboru. Organizatorka in glavna pobudnica tega vseslovenskega srečanja mladinskih in dekliških zborov je dr. Inge Breznik, svetovalka za glasbo na Zavodu za šolstvo. Veseli smo, da bo nocoj med nami in jo lepo pozdravljamo, hkrati pa čestitamo za visoko priznanje Jabolko Mladinka, ki ga je pred kratkim podelil predsednik države Borut Pahor. Pozdravljamo tudi ravnatelje vseh sodelujočih šol, gospo Ireno Kodele Krašna, ravnateljico Ajdovske šole, gospoda Andreja Rutarja, srednje šole Rina Pilon, gospo Zarjo Hrn Marc iz osnovne šole Šempas, gospo Mirjam Kalin iz osnovne šole Dobravlje in gospoda Davorina Majheniča iz osnovne šole Branik. Ravnatelja iz šol organizatorjev pa vabim zdaj na oder, da spregovorite nekaj besed. Prosim. Lepo pozdravljeni vsi, ki ste se danes tukaj zbrali, da bi prisluhnili našim pevcem. Verjetno si vsak izmed vas kdaj kakšno zapoje in zato res ni potrebno nekega posebnega znanja. In tudi kadar prisluhnemo pevskemu zboru, se zdi, kot da petje nekaj lahkega in enostavnega. Ampak to še zdaleč ni tako. Da pevski zbor ubrano zazveni, je potrebno veliko vaj, veliko truda. In večji kot je pevski zbor, več vsega tega je potrebno vložiti, da pesem res ubrano zazveni. Današnji pevski zbori mislim, da so vsi odlični pevski zbori. In ko jih boste poslušali, se na vas ta njihov trud tudi spomnite. Vsem pevca pa želim res dober nastop. Obiskovalci, prav lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Doživel sem zborovski bum tudi tisti v Mariboru in verjemite, da je na takih dogodkih izredno polno energije. Tako da vsem našim pevcom, ki se bojo danes priskusili na neke vrste generacije, želim, da to energijo na stadionu začutijo tudi letos. Za tako povezano petjo je že ravnateljica rekla, da je potrebna ubranost in očitno se naši učenci in dijaki na šolah ne učijo samo matematike, angleščine, pa fizike in podobnih predmetov, ampak so deležni tudi drugih izkušenj sodelovanja in eden od primerov je tudi zborovsko petje. Vesel sem, da se na številnih področjih v naši občini povezujemo med šolami in da je tudi ta ajdovski zborovski bum eden od načinov sodelovanja in povezovanja. Tako želim vam prijetno poslušanje in da bi vsi uživali v dogodku, ki je pred nami. Učencem, dijakom in mentorjem, ki bojo pa danes prepevali, čestitam za vse priprave in trud, ki so ga dali v ta dogodek. Obema ravnateljama hvala. Zdaj pa naj bo dovolj besed in naj se zasliši glasba, zaradi katere smo tukaj. Prvi nam bo zapel mladinski zbor osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina. Pripravili so Vlahovičevo zeleno deželo, pri kateri bo solo zapela Brigita Kobal in slovensko ljudsko Vandrovc je pri Vandrov v priredbi Emila Adamiča.
Za klavirjem bo zbor spremljala Larisa Štrukelj, na kitari Teo Gabršček. Zborovodkinja Petra Habjanič-Gregorc. Thank you.
je pripravljen mladinski zbor osnovne šole Šempas. Zapeli nam bodo skladbo Poziv skladatelja Janeza Močnika in Kramolčevo priredbo pesmi Veseli pastir, ki jo bodo spremljali Nika Vitežnik na flavti, Jaka Mladovan na kahonu ter Matjaž Rupel in Maj Špatapan na kitari. Za klavirsko spremljavo bo poskrbel Blaž Pahor, zborovodkinja Mojca Maver od Bersič. Yeah.
številčno manjša zasedba, vendar zelo radi pojejo. Zapeli nam bodo Sister Act medley iz musicala Nune pojejo. Hail Holy Queen, I Will Follow Him, Shout, skladatelja Marka Šajmana v priredbi Maka Hufa, solistka bo Staša Vodopivec. Za klavirsko spremljavo bo poskrbela Ana Zalar, zborovodkinja pa Erika Klanšček.